A se mogoče sprašuješ, kako držati pravilno levo roko, ko igraš na ukuleli? Potem si na pravem mestu. Pa poglejmo. Torej, kot že vemo iz prejšnjih lekcij, držimo ukulele tako, da je vrat po konci. Zato, da se lahko leva roka lepo giba, sem in tja. Ja, palec imamo zadaj približno tukaj. Ja, mogoče kdaj pri kakem akordu je lažje, če je tu, ampak načeloma je palec tu, da lahko pritiska v vrat noter. Ko sprede pritiskamo na polja, da imamo dovolj moči, da ton zazveni. Ja. Jaz temu rada rečem, da izvajamo por favore, taki močni. In potem to zveni lepo. Ko pa želimo igrati kakšne akorde in mogoče določeni prijemi delajo probleme, pa se spomnimo na to, da komolec lahko gre tudi ven, da ne rabi biti vedno ob telesu. Ona, to je pomembno. Ja, tako lažje primemo kakšne akorde. Vadi doma! Se vidimo! Ciao! Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na moji spletni strani ukulelenostres.si, kjer najdeš tudi moj YouTube kanal, Facebook in Instagram. Če pa se želiš naučiti ukulele na štiri oči, pa izvajam tudi individualne ukulele lekcije in ukulele delavnice. Vabljeni! Čau!